Na naslednjem ovinku zavijte v tisto stran, s katero roko pišete. Preračunavam, idiot, ne pismen. Ampak da pa vašega župana prej zaprejo, ker našega Zokija doba nekaj. Če je življenje turnirov v šahu, sem jaz vsaj v polfinalu, ker vedno poberem vse kmete, ne? To je to, ko en v zvezi reče, tak bo, drugi pa reče, se sem tak mislo. Zvolenke pravijo, ona pogoltne, pa če udaraš, bo itak rekla sosedi, oj Majda, se sem si zaslužila, veš, kaj si se pa hvala objemati. No, tako da po eni strani, če ne bi bilo celulita, kdo bi še pukal? Ne, gremo kupiti eno tubo ali pa dve kreme za hemoroide, ne? Ka, če je rit skup stisnel, pa še stegna. Pozdravljeni, moje ime je Lorella. In zadovoljna sem, da vam lahko predstavim nov, revolucionaren način spanja. Dormea. Daj moj pomagat! In pa sem zagrabila kozarce, kaj, aj tu džus, ja. A nisi rekel, da je džus? Mehno vodke sem do notor. Miška kaško kuhala. Temu dala, temu dala, temu... Da, te na kurbo od Miške. Joj, ja, se pravičujem, gospa. Ja, sem gospodinča, ne gospa. Aj sam pisati. Ne, se hecam, se hecam. Romi, manjšina, prosim. Ampak morate vedeti, da cela moja družina je taka. Danes so tukaj in uspešno smo napolnili tržnico. Samo Tina, za take joške moš tudi kaj pojesti. In veste, kaj je najbolj grozno? Najbolj grozno je to, da več ali manj to vedno vse drži.